sedmih metrov. Gajič. Yeah. Zadel je Gajič. 24 proti 22. Odlično, Dragan Gajič. To so pomembni trenutki. Gajič znan kot človek s dobrimi živci in naši imajo dva gola prednosti. 3 minute je do konca tega zelo, zelo dramatičnega obračuna. Jurecki, Lijevski, Jaška. Nimajo Poljaki zdaj prave rešitve. Lijevski, pa Jurecki. Lijevski, prekršek Dolenca. Dobra igra Dolenca v obrambi. Čim več prekinit, sploh takrat, ko so Poljaki nekako ne vejo, kaj bi treba še s prekrškom preprečiti in potem zopet pridobiti nekaj sekundi, pa seveda Poljaki nimajo idej. Uf, tu zdaj veliko prostora za Barčaka, njegov drugi gol, izid pa 24 proti 23 in zdaj zelo pomemben napad za slovensko reprezentanco. Če bi Slovenija zadela, potem bi si upal skoraj, da trditi, da bodo naši na koncu zmagali. Zelo pomemben napad. Še 2 minuti in 13 sekund je do konca srečanja. Mačkovšek, Zorman, Dolenec, Zorman, Mačkovšek, Dolenec, pa Zorman, Mačkovšek, tam je bil sam za trenutek Gajič. Zapravljen napad slovenske reprezentance. Manj kot 2 minuti, jezen je Boris Denis, škoda, da naši niso prišli do zaključnega strela. Zdaj se je treba obraniti. Mislim, da je bil to prekršek na Mačkovško. Zdaj je potem naredil dvojno, ampak poljski igralec ga je porinil z hrta, tako da je morala do svoje 9 metrov kompozicije, kar je, treba se obraniti in poskušati. Minuta in pol je do konca. Naši imajo gol prednosti. Jurecki, kombinacija in brani prošt! Ali je to obramba za zmago? Ostaja pri 24 proti 23. Ne vem, ali je moj podatek točen, mislim pa, da to 10. obramba prošta. Takole je poskusil Bartuš Jurecki in odlično Primož Prošt. Primož Prošt je obranil tole 100-odstotno priložnost Poljakov in zdaj 13 obramb že za našega odličnega vratarja. Zdaj Zorman in gol! 25 proti 23. Slovenija je na pragu zmage. Zadnja minuta, zadnjih 40 sekund. Poljaki napadajo, prekršek za 7-metrovko. Zdaj sta Slovaka nekako podarila tole 7-metrovko, pa še izključitev. Da, izključitev 7-metrovka pa ne. Poglejte, takole Dolenec, tu je napravil prekršek, prekršek pa seveda dalec stran od 6-metrskega prostora. Izključitev Jureta Dolenca, pa najstrožja kazen, tu je Bojan Čotar, ki miri Dolenca, izid je 25 proti 23, dva velika gola prednosti, kot Triglav za slovensko reprezentanco. Tu so Poljaki, ja, Poljaki se zavedajo, da so zdaj praktično v izgubljenem položaju. Vendar počakamo do konca. Še dosti časa, če zdaj zadenejo, potem je še dobre pol minute, z igralcem manj, upam, da bojo fantje zdržali. Bodo zdržali. Takole v vratih je škof. Ni gola! Pa žoga za naše! Žoga za naše! Kaj sta zdaj dosodila Slovaka? Prekršek nad Gorazdom Škofom, ki je šel v vrata, prečka je zdaj rešila naše. Ne vem, ali se je Gorazd dotaknil te žoge. V vsakem primeru pa ostaja 25 proti 23. Poglejmo še enkrat. Takole hrabro potem Škof na tole odbito žogo od prečke. Poizkusil je Kubištal 7 metrov in zdaj mislim, da naši ne morejo zapraviti prednosti 2 zadetkov in da bo naša reprezentanca tretjič slavila na tem svetovnem prvenstvu. 36 sekund je do konca. Uroš iz izkušenj lahko trdiva, da je dovolj ta prednost, da ni dovolj časa. Seveda, razen, če ne bi zelo hitro naši zapravili. So že bili primeri tudi v takem kratkem času, ampak vseeno, jaz mislim, da naši fantje so tako kvalitetni, tako izkušeni, da bojo to žogo zadržali, tudi z igralcem manj in pripeljali tekmo do konca. Ja, takole izkušeni Luka Žvižej, tehnično odlično podkovan pa Zorman. Tu je zdaj Gajič,
Skube in napaka, napaka, zdaj še 20 sekund do konca srečanja. Lijevski napad, Lijevski je zadev 25-24. Zdaj prava drama, sodnika nista zaustavila ure, to je pomemben podatek, Bezjak pa Zorman. Luka Žvižej, zdaj je treba držati Luka Žvižej, Garič in gol! Gol sicer ne velja, vendar Slovenija je zmagala, izid je 25-24, spoštovane gledalke in gledalci, lahko smo veseli, lahko smo zadovoljni, pravzaprav pa se je v tem drugem polčasu zgodil kar mali čudež. Poglejte, kaj se zdaj tu dogaja, jezni so, jasno, Poljaki, živci so napeti, eni in drugi se zavedajo, kaj pomeni nocojšnja zmaga, zdaj tam seveda tudi naš selektor Tenič, ki odganja naše fante, pa Zorman, ki dobro pozna Poljake. Naši imajo 6 točk, Poljaki so pri 4 točkah, Srbi so pri 6 točkah. Zdaj se bo seveda vse skupaj pomirilo tisto, kar bo zapisano v zgodovini nastopov slovenske reprezentance na svetovnih prvenstvih, pa je zmaga s 25-24. Ja, pravzaprav bi lahko kar našteval junake, mislim pa, da če iščemo junaka med junaki, je to zagotovo Primož Prost, tu zraven njega pa sta zagotovo Mačkovšek in Dolenec, naša najboljša strelca. Mislim, da je Dolenec končal tekmo z 8 goli, Mačkovšek pa s 7, Prošt pa z 13 obrambami. Zdaj bomo videli, koga bodo proglasili za najboljšega igralca srečanja, najbrž bo to eden od naših, da, Primož Prošt je igralec srečanja, popolnoma zasluženjo. Iz četrtega vratarja se je tu na svetovnem prvenstvu uveljavil kot odličen vratar. In zmaga Slovenije, torej po 3 nastopih, 3 zmage, 6 točk, razlika v golih plus 18, Poljaki plus 15, na vrhu Srbija s 6 točkami, Slovenija s 6 točkami, naše čaka zdaj obračun v četrtek in sicer srečanje slovenske reprezentance v četrtek proti Belorusiji o 15:45, seveda z našim neposrednim prenosom. Če bi slovenska reprezentanca srečanje dobila, potem bo najbrž o prvem mestu odločil obračun med Srbijo in našo reprezentanco v soboto ob 20:15. S to zmago pa je Slovenija zdaj tudi praktično v osmini finala tega svetovnega prvenstva. Uroš, lahko sva navdušena. Pravzaprav lahko iskreno čestitamo Deniču, njegovim pomočnikom in pa predvsem fantom, ki so v drugem polčasu prikazali res super igro. Tako je, vse čestitke, res enkratna predstava v drugem polčasu. Sprememba obrambe v 6-0, to agresivno 6-0 se je pokazala za zadetek v polno. Fantje so igrali kot preurejeni, bili res agresivni, delali prekrške, pritisk na njihove zunanje igralce, ki so potem morali streljati tudi iz neizdelenih položajev. Tu je bil Prošt, ki je nesporni junak tekme. Branil je tiste ključne žoge, vključno s tistim tako imenovanim zicerjem Bartoša Jureckega in prinesel to zmago. Seveda fantje od prvega do zadnjega si zaslužijo čestitke. Ne bomo zdaj razčlenjevali, ampak res smo veseli za to zmago. Dokazali so, da so na pravi poti, da imajo tisti sistem, ki so ga še nadgradili iz Srbije. Želimo jim samo, da tako nadaljujejo, da se ne preveč upustijo za dan za počitek, za regeneracijo, v sredo opravi tisto, kar moramo proti Belorusiji in potem na prvo mesto. Če je bilo še nekaj dvomov po prvih 2 nastopih, da lahko to mirno ocenim kot neko ogrevanje, zdaj ni nobenih dvomov. Slovenska reprezentanca je dobro pripravljena, je konkurenčna za to željeno prvo mesto v skupini in pa seveda potem, da dobi nekoliko lažjega tekmeca v osmini finala. Ja, spoštovane gledalke in gledalci, torej še ena lepa zmaga slovenskih rokometašev, tokrat proti Poljakom, ki so leta 2007 osvojili celo srebrno medaljo, vendar zgodovina je zgodovina, danes pa mirno lahko rečemo lepa zmaga slovenske reprezentance za 6 točk na tem svetovnem prvenstvu in seveda vse je še odprto za prvo mesto. Še enkrat v četrtek obračun z Belorusijo, z Sergejem Rutenko, nekdanjim slovenskim reprezentantom, srečanje v Saragosi ob 15:45.
naš prenos pa 10 minut prej. Toliko iz Saragose, hvala lepa za vašo pozornost, zdaj pa vas vabim, da si ogledate še posnetek ženskega slaloma iz Flaha. Lako noč.